Če imate pomisleke, da so tla na neprekopanih vrtovih zbita in težka, vam bom danes pokazala, da temu ni tako. Po 5 letih neprekopavanja in zastiranja vrta so razlike med vrtnimi tlemi in tlemi okrog vrta občutne in vidne. Pa gremo pogledati 4 različne profile tal in njihove razlike. Midva sva si vrt postavila iz take travnate površine januarja 2014. In to je profil teh tal, to je osnova, s katere sta si midva zgradila vrt. Če pogledamo, je v bistvu čisto na vrhu gosto rastoča trava, potem je humusni del, ki bi lahko bil veliko bolj temen, in spodaj še mineralna plast. Midva imava tako peščeno, glinasto osnovo, ki so jo pa z neprekopavanjem in zastiranjem že precej spremenila. Vrtne poti so del vrta in pri nama stalno zastrte. To je vzorec neprekopanih tal, zastrtih, po katerih pa vsakodnevno hodiva. Čisto na vrhu je še plast nepredelane zastirke, potem pa vidimo fino, temno plast humusa, ki sega pa že globoko v mineralno plast. To v bistvu za naju delajo deževniki. Oni so tisti, ki organsko maso iz zgornje plasti, kjer je zastirka, vlečejo v globine, za sabo puščajo kanalčke, prezračijo in globinsko vnašajo organsko plast. Če še preverimo, kako se v bistvu, kakšna je struktura, tudi ta se že fino, lepo drobi in omogoča rastlinam uspešno rast. Naslednji vzorec je profil tal, kjer je rasla rž. Rž je ozimno žito, katere tu raste 6 mesecev in s svojimi šopastimi, gostimi in dolgimi koreninami že pomembno vpliva na samo strukturo tal. To se lepo vidi na tem profilu, kjer je sama humusna plast že veliko bolj temna, ogromno je takih malih drobnih koreninic in te so tiste, ki povečujejo rodovitnost samih tal. Okoli korenin vseh rastlin poteka največ izmenjave med tlemi in rastlinami in zato je tudi največja prisotnost mikroorganizmov, ki te izmenjave omogočajo. Te koreninice čez čas razpadajo in za njimi ostanejo drobni kanalčki, ki povečujejo drenažnost tal in tudi prezračenost tal, kar pomeni, da se nam struktura zelo izboljša. Če vzamemo ta profil v roke, vidimo, da je zemlja veliko bolj prhka, se drobi in ni več tako zbita in zlepljena kot na travnatem profilu. 6 mesecev je rastlina rasla na tem območju in je že vplivala na sam profil tal. Vzorec tal iz grede sem v bistvu vzela na zeliščni gredi, ker so drugje vse grede na vrtu že polno zasajene za zelenjavo. In tako na zeliščni gredi kot na vrtnih gredah imamo stalno zastirko, tu so sekanci, tam kompost, ampak ustvarjamo tako čudovito, rahlo strukturo, vrtni profil mi je kar razpadel, niti se ne drži več tako celo skupaj. In ta temna barva, ki jo tudi zaznamo tu, in rahlost je sinonim za rodovitnost tal. Poglejmo še vse 4 profile skupaj. Upam, da ste opazili, kako sem se matrala pri tem travnatem profilu, da sem ga dobila ven in z neprekopavanjem pa zastiranjem smo midva v 5 sezonah prišla do tega. V bistvu so največjo vlogo imeli tle mikroorganizmi, deževniki pa drugo talno življenje. Midva sva z načinom vrtnarjenja samo omogočila, da se to lahko nastalo in se spremenilo. Upam, da ste videli, kako neprekopavanje tal pozitivno vpliva na spremembe strukture tal. Ne glede na to, kakšen tip tal imate sami, vedno si jih lahko spremenite. Ne iskati izgovorov. Zapišite v komentarjih, kakšne izkušnje imate vi z naravnim rahljanjem zemlje, delite ta video s prijatelji, pa ne pozabite uživati v vrtnarjenju.